zato postala všeč psihologija, ker vem, da zaključuješ magisterij športne psihologije. Ja, v bistvu zaključujem magisterij biopsihologije. Bio, okay. Ja. Hkrati pa tudi jaz se pokvarjam tudi za športno psihologijo, tako da bom nekako združila vse te stvari skupaj. Ker jaz sem pripravila drugi del vloga za danes, prav vezan na športno psihologijo, ker ste se zadnjič o tem pogovarjali in mi je bilo ful všeč. Sem pripravila par topikov, naslovov. Super. Pa me zanima, ali lahko kar začnem ali boš ti začela? Ja, lahko začneva. Začneva? Ja. Okej. Okay. Še kaj me zanima? Ena taka osnovna stvar, ki mislim, da se vsi ne sem športniki soočajo s tem, fokus. Sploh, ko je pač tok adrenalina, ko so tako, kot smo prej rekli, neke ekstremne razmere, ali si pod napetostjo, kakorkoli, kako se osredotočiti, kako dobiti fokus in ga zadržati? Je to v bistvu zelo kompleksno vprašanje, ki bi rekla, da mislim, da ne bom brcnila v temo, da več kot 3/4 tekmovalcev ali pa tudi vrhunskih plezalcev, ko se ukvarjajo s plezanjem, pridejo do tega res spontano. In v bistvu ne vejo, kako so do tega prišli. Zdaj, če pa želimo mi zavestno nekako čim bolj vzpostaviti neko ugodno okolje tega fokusa, je pa to veliko enega mentalnega in treninga in dela odzadi. Ker se veliko ljudi v bistvu ne predstavlja, zdaj tako, kot sem rekla, do fokusa lahko pridemo spontano, ampak ne bomo potem vedeli, kdaj, zakaj smo do njega prišli, kaj ga obdržati, kaj smo v bistvu kdaj naredili ali pa ne. In tle nam lahko res veliko pomaga na prvi točki, se pravi analiza nastopa. Ne zdaj sam ta mikroanaliza nastopa, ki se ga veliko trenerjev loti s tekmovalci, kaj sem naredil na tem gibu, se pravi čist tehničnega vidika, ampak da pogledamo nastop malo širše, da pogledamo, kaj se, na kak način recimo smo prišli že v samo izolacijsko cono, na kak način smo se začeli ogrevati, kaj se je morbiti že dan, dva dogajalo prej v nas. Se pravi, da vzamemo res to mene 4-5 dni pred tekmovanjem in da pogledamo, kaj se je vse dogajalo, kakšne so bile naše misli, koliko smo se počutili, ali smo bili utrujeni, ali smo veliko razmišljali o tekmovanju. Se pravi, da ne glede, a bil rezultat dober ali slab, da sploh v štartu karijere, da gremo parkrat čez ta proces, zato da v bistvu pri sebi spoznamo une dejavnike, ki so nam zdaj omogočili, da je bil performance zelo dober ali pa da je bil recimo slab. Ker potem v bistvu, ko ločimo te dejavnike, lahko kdaj tudi vemo recimo na katerih področjih usredotočiti energijo ali pa začeti odvračati. Recimo, če kdaj vidimo, čist za primer, da smo lažje predstavljali, da pred enim tekmovanjem smo ful veliko razmišljali o tekmovanju, da smo si velikrat predstavljali, da plezamo, da ne vem, smo si velikrat predstavljali, da bo zdaj neka prvina pa da nam bo uspela, ne? In da recimo, da je bil rezultat dober. Lahko rečemo, ok, morbi bom pa na ta način poskusil naslednjič. Kdaj drugič pa lahko vidimo, da ne vem, smo se počutili zelo sproščene, smo prišli na tekmo, smo se res komaj čakali, da bomo plezali, pa na koncu bil pa disaster. In pa lahko vidimo, ok, morbi mi je pa tle ta dan manjkalo malo fokusa. Ali pa ravno obratno, lahko da smo pa ravno un dan top odtekmovali, pa da potem ugotovimo, ok, se pravi neko dodatno razmišljanje meni ne koristi in ko se mi bodo te misli pojavljale, jih lahko začnem zavestno odvračati. Se pravi, da si čist in to od vsakega posameznika odvisno. Ker eni je zanimivo, kakšni športniki pred performansom, ne govorimo o te neki makro sliki, veliki pač dni prej, ampak mogoče tiste ure prej, trenutke, minute prej, so, ne vem, sfokusirani, mislim, meditirajo, vizualizirajo, kakorkoli pač različne, vsak ima svoj pristop, kakšno glasbo imajo, potem imaš pa kakšno kot, ne vem, Usain Bolt pa ima, ne? Pa se čist naspidira, pa, ali pa imaš tako, če lahko tako rečem, kakšni športniki so meni tako fascinantni, ki so malo taki jebivetrski. Si kar neki hecajo s publiko, pa ne vem, spodbujajo, da ne vejo za njih in tako. Potem imaš pa kakšne, ko se čist izolirajo, kapa čez glavo, brisače čez glavo, kaj je zdaj, mislim, ne kaj je boljše, kako deluje eno in kako deluje drugo. Jaz bi rekla, da je res zelo odvisno od osebnosti posameznika. Ker tudi recimo tisti, ki so malo izrazito bolj ekstravertni, da sodelujejo s publiko in vse, lahko da je to pač določen način spoprejemanja stresom. Lahko da v bistvu na ta način oni prejemajo energijo z okolice. Recimo, ko nekdo drug bi pa lahko sam ekstremno trošil to energijo, bi jo dal ven, pa vedel, rabi zase, a ne. In tle je res pomembno, da poznamo sebe in da tudi sprobamo več teh različnih situacij. Tako da je pa tudi odvisno od, se pravi,
koliko bomo zdaj poglobljeni vase ali pa koliko bomo si nekega zunanjega adrenalina dodali, od tega, kakšna je naloga. Uh-huh. Zdaj, bolj je nekako enostavna naloga in bolj jo imamo izvajeno. Se pravi, kot bi rekla, zdaj nekaj, kar res ni tehnično kompleksnega ali pa da imamo dobro izvajeno, ne vem, da sam šprint na 60 metrov. Uh-huh. Je veliko bolj pomembna ta visoka aktivacija. Se pravi, tukaj imamo tudi lahko več treme, smo bolj nekako naspedirani, ne vem, zaužijemo več kofeina in podobno, uh-huh. Da bo ta naš adrenalinski odziv bistveno višji. Zato, da se mi pripravimo na štart in gremo sam gasa. Ker recimo ravno kontra, če pa imamo neko mi bolj kompleksno ali koordinacijsko kompleksno nalogo, ali da moramo bolj misliti, pa nam previsok nivo adrenalina v bistvu zmanjšuje to sposobnost koordinacije, tudi sposobnost nekega širšega mišljenja, recimo tudi pri malvani. Mm-hmm. Veliko ljudi misli, jaz se moram pa naspedirati, moram biti polna adrenalina, spijajo še mogoče malo preveč kofeina. In na koncu dobijo neko koordinacijsko zadevo, kjer pa vseeno ti moraš vklopiti veliko ene propriocepcije, veliko enega širokega razmišljanja, da zdaj začutiš, kje vse bo šlo tvoje telo, mora biti nek nov gib in je zdaj previsoka aktivacija, preveč adrenalina, v bistvu hodi nasproti z to sposobnostjo propriocepcije, sposobnostjo nekega pravdanega razmišljanja in v bistvu tudi za balvane je kdaj boljše biti za določene balvane malo manj aktiviran, a ne? Razumem. Tako da je tle tudi zanimivo, pomembno, no, da imamo odzadi neko vajo ali pa trening, da se znamo, če vidimo, da smo prišli do težave, ker pa je potrebno se malo znižati puls, da se znamo hitro umiriti. In tle pa čist ena vaja psihološkega treninga in dihanja in predstavljanja. Meditacija verjetno. Tako, ja. Pomaga meditacija, vizualizacija pred samim performansom? Ja, sigurno pomaga. Je pa tako, no, da tle veliko ljudi lahko to dela malo površno ali pa ne na robe, morbicam niso bili naučeni, v kakšni obliki je to treba delati. Ne? In se pravi, da smo res čim bolj pozorni na vse zunanje dejavnike, ne samo zdaj, da se mi čutimo ali pa vidimo, kot plezamo, ampak da tudi, ne vem, čutimo, kako se zdravo naše telo napenja. Velikrat ljudje izvajajo vizualizacijo, ne vem, gledajo oprimke, kako se bojo postavili, kje bojo upeli. Ne dodaja pa tega nekega fizičnega vidika, da vse njim bo v tem trenutku težko, da se bomo mogli napenati v unem trenutku. Ne? In lahko, da ko pridejo v samo situacijo v smeri, taka vizualizacija prej zmoti, kot jim pa pomaga, ker so si predstavljali, da bo pač vse šlo nekako peresno lahko, da bo primek, da bo šli naprej. Tako da to neka vizualizacija notranje tenzije v telesu, unih občutkov, ne vem, ko boš gledal v primek, pa ti bo nelagodno, pa ne boš vedel, kaj narediti, pa te bo šutalo v roke, ko boš utrujen. Se pravi, treba dodati res vse dejavnike, od samega vida, od tega, kaj čutiš pod rokami, od tega, kaj se notri dogaja v telesu, mora biti kakih misli, ko bojo lahko prišle, do zvokov, do tega, ne vem, kdaj res slišimo same komplete, ki se imajo, okolice v zadju. Se pravi, da res dodamo čim več teh faktorjev in tudi, da nismo hitri v vizualizaciji. Da probamo stvar vizualizirati, se pravi, časovno, enako vredno, kot se bo dogajalo. Razumem. Ja, to se res dogaja veliko krat. Da greš prehitro skozi ta film. Pa to, ko si prej omenila, da se pač, da se večino krat ne pri vizualizaciji dodate tenzije, tega efforta fizičnega. Ja. In to sem jaz velikokrat videla pri weightliftingu, pri športnikih, pri crossfitu, da enostavno kakšenkrat ljudje dojemajo šport, samo gibanje, sam performance, tak čisto mehanski. Pa zirem, primem štango, odvignem. Ampak je nek mind-body connection, ki ti omogoča, da to narediš pravilno, natančno, pač ne vem, vsak naklon, vsak procent naklona je važen pri weightliftingu. In nisem izvest gib, ga je izvest zavedno in vedeti, katere mišice, skupine mišic vklopiti, kako dvigniti. In kakšenkrat ljudje sem eksekutajo, bi rekli. Sem naredijo, sem da je, pač mehansko je, ampak kaj se je pa zadi dogajalo? Si bil z glavo tam, a si možgane povezal z mišičnimi skupinami in to fulkrat manjka. Ja, jaz bi rekla, da pri plezanju je to predvsem izredno pomembno na treningih. Se pravi, da ti res pravilno usvojiš to prvino, da razumeš, zakaj si je usvojil, da tudi recimo ko ti rata določeno prvino narediti, da ti jo rata ponoviti še 4-5, ampak takrat ne mehansko, ampak da spet ponovno razumeš, kaj si se lotil, preden si šel v gib, kaj se je dogajalo med gibom, da je res mentalno ta proces zelo zahteven in energijsko potraten. Potem na samem tekmovanju, pa če ne gre zdaj za neke
združene zadeve vseh teh prvin ali pa neke nove situacije, kaj se postavljalci trudijo postavljati, da pa probaš vse en plezati čim bolj mehansko. Uh-huh. Ker ti bo tudi prehranjeno energijo, boš nekako hitrejši in bolj si boš zaupal. Uh-huh. Zdaj bi rekla, da če med samim nastopom pride do preveč ene tega mentalizacije, preveč razmišljanja za vsak gib, a zdaj jaz to v redu držim, a se v redu postavljam, bo ratalo tudi obremenjujoče. In takrat se mi zdi, da je najbolj fokus sam preusmeriti nazaj na nalogo, ok, zdaj primem ta oprink, postavim nogo, primem naslednjo oprink, dokler spet ne padeš v nek flow, da je plezanje v prvem redu. Razumem. Kaj pa recimo ena taka zanimiva stvar je strah? Zdaj, tukaj imamo večenih odtenkov tega strahu, recimo pri plezanju, zdaj, ko sem začela plezati, je bilo tako zanimivo, mislim, zanimivo pa zastrašujoče ta strah pred višino, kar naenkrat si na 25 metrih in vidiš vse do Italije in kar cel zaliv in je noro. In vem, da si mi ti takrat rekla, kaj pa, če bi šla kdaj kakšno težjo smer, ker sem ti rekla, da sem pač čisto smeri splezala za 15% nekih moje moči, tako pa idi malo težjo smer, pa da pač moraš malo več misliti, razmišljati zraven, pa boš odmislena strah. To je en strah, višina. Ja. Ali pa strah pri kakšni poškodbi, ali pa ne vem, nekdo te enkrat ni varoval, pa si pač padel in zdi, kar naenkrat spet zaupa pri varovanju, ali pa da se ta poškodba ne bo ponovila pri enem gibu. Kako to premagovati? Ja, teh strahov, tako se sama pisala, v plezanju res zelo kompleksno. Zdaj, jaz bi rekla, strah pred višino je zelo specifičen, ker je pač naravno strah človeka. Ker je umestno, da je strah pred višino tle, ker ima čist nek namen, da te zaščiti pred tem, da bi se poškodoval pa obliko domače. In je za možgane zelo težko, da dojamejo, da zdaj imamo vrv, pa je vse v redu. Ampak bi rekla, da tle pri eni gre hitrej, pa drugi gre pač nekoliko počasneje. Se pravi, tok in tok števil izpostavljanje, da ti greš plezati na vrv v nekem varnem okolju, da vidiš, da zadeve delujejo. Kar pa je tudi večji učinek bomo dosegli, če gremo v nekem krajšem časovnem obdobju, recimo, če gremo v roku 14 dni 7-krat plezati na vrv, kot pa, če gremo v roku pol leta 15-krat. Se pravi, da takrat, ko se odločimo, ok, zdaj bi pa rad na tem nekem strahu nekaj naredil, podobno je z večino navad ali pa z nekimi novimi prvinami, ki se jih učimo. Se pravi, da gremo v krajšem časovnem obdobju, probamo čim bolj intenzivno uno zadevo poskusiti. In potem tudi, recimo, če vemo, da nismo bili pol leta recimo v neki veliki steni, da spet začnemo ekstremno počasi, da dobimo to zaupanje nazaj. Potem, tudi, ko se lotimo recimo plezanja z vrvjo naprej, kar pomeni, da bo varovalo pod nami, da ne bo vrv z vrha, tako kot ponavadi začnemo, se pravi, da bo varovalo pod nami in bomo mi leteli tudi 2-3 metre recimo, da se to lotimo v nekem dost varnem okolju. Meni se zdi najboljši noč, spoh super je, če zadeva mičken previsna, ker potem padeš v zrak. V naravnih ploščah je še meni kdaj neprijetno, ker je veliko manj kontrolirano in moraš pač tokrat padati, da vidiš, da se po večini nič ne zgodi. Res je. Ja. Ampak odletiš, pa je spodi sam robida, pa ja, v bistvu, polka enkrat padeš in vidiš, da, da je od spodi zrak, da se ni nad zgodilo, da te plezalec v redu prijel, je vse ok. Tako da bi rekla, da te umetne stene so lahko eno ful dobro okolje, da se to naučimo, preden gremo v skalo. Predvsem zato, ker so ponavadi malo bolj nagnjene, oprinki so res izraziti, jih vidimo in je nekak tudi se pravi, landing od spodaj, kjer te sovarovalec varuje, je bolj raven, bolj prijazen, kot večino krat v naravnih plezališčih. Tako da bi rekla, da če imate možnost recimo na umetni steni se privaditi tega padanja, da je nekako bolj nadzorovano okolje, kot tudi zunje. Kaj pa kakšen strah po poškodbi? Se je meni tudi zgodilo. Ja, to je pa ker te je strah, sem en vzgib narediti ali pa en skrec, ki je rama šla. Kako pol to premagovati? Jaz bi rekla, da tle je zelo pomembno, no, da v sklopu neke rehabilitacije verjetno sodeluješ to z enim fizioterapeutom, da tam počasi dodaš to obremenitev, recimo zdaj na sam sklep, na ramo, da veš, da preden se lotiš treningov, da je zadeva ukrepljena, in potem tudi je tle zelo pomembno neko sodelovanje s trenerjem,
da te zdaj, če ve, da si po okrevanju recimo specifično rame, da ti sestavlja v začetku čim bolj neke varne gibe. In potem tudi, ko začnemo kaj vključevati recimo gibe na ramo, da gre to počasi, da so ti gibi prvo lahki, da dobiš zaupanje. Tako pri vsaki stvari, no, da zdaj se ne zaletiš z glavo napolno v neko ekstremno situacijo. Drugo pa je, če se pa zavedaš, da recimo dobiš od fizioterapeuta recimo zeleno luč, ok, rama je v redu, ti lahko delaš, morbit se ne počutiš se tako safe, pa imaš čez 10 dni neko tekmovanje. Tle pa se mi zdi pač pomembno, da potem v enem, kar si prisilja to narediti. Zdaj, če gre za neko rekreativno plezanje, pač ne delite tega. Ampak zdaj, kot vemo, tekmovanja so ena specifična, ekstremna situacija, se pravi, da, ko imaš to zeleno luč, da se dobro ogreješ in da tudi na treningu, kdaj pušneš malo bolj v te res te težke gibe, da vidiš, da lahko zaupaš, da tudi če pride nekega hitrejšega giba, da bo zadeva delala in da se moraš ti sam zdaj naučiti to počasi uporabljati. Zdaj, jaz sem recimo čist za primer povem, ko sem počela peto, ene dve leti nazaj. Ja, in nekako tudi po dveh mesecih, ko sem lahko že dost normalno stopila na peto, se je moj vzorc gibanja v tem času, kar nisem recimo imela gipsa in jaz sem po petih dneh začela to nogo že približno uporabljati. Sem se res naučila hoditi čist memno in sem ugotovila tudi po dveh mesecih, čeprav bi lahko stopila na peto, se je moj vzorec gibanja in hoje toliko spremenil, da sem še zmeri stopala recimo na zunanji rok stopala. Kar je definitivno, ja, podzavestno, kar je na plezanje sigurno imelo velik učinek in sem potem res se mogla prisiliti, pa reči, ne, lej, sej peta je v redu, stopa je normalno in čim sem se prav par dni pozorno usmeriti na to, da bom hodila normalno. Ja. Še zadnje vprašanje. Tvoje mnenje, kdaj in kdo bi potreboval športnega psihologa? Ja, jaz bi rekla, da... Si. Ne, mislim, sigurno se mi zdi to zelo dobro, da bi v vsej klubih tudi pri, ne vem, 14-15 letnih tekmovalcih imeli predstavitev, ne vem, sklop nekega urco, dve ure dolgega predavanja, ki bi predstavil sploh, kaj športna psihologija je. Ker jaz zelo dolg, do pokonca moje športne karijere, sem imela napačno predstavo, kaj športni psiholog dela in katerih področji se lahko dotakne. In v bistvu gre tle velikrat za eno zgrešeno mnenje, da do športnega psihologa pride sam un, ki niso rezultati na tekmovanjih taki, ki bi morbit glede na formo na treningih pričakovali, ki imajo kakšne druge težave. Me se pa zdi to v bistvu tako, kot se odloči sodelovati z plezalnim trenerjem, s kondicijskim trenerjem, z fizioterapeutom, v bistvu čist ena zelo enakovredna točka, a ne? Ker tudi, če recimo želimo mi imeti rezultate od psihološkega vidika treninga, če jih želimo videti, moramo s tem treningom začeti do zgodaj. Ker recimo, da se mi navadimo hitro sprostiti s pomočjo enih sprostitvenih tehnik, da to res dobro usvojimo, lahko traja tudi 3-4 leta, ne vem, neke redne tedenske vadbe, ki nam na koncu lahko zelo koristi, pa lahko nam tudi zelo koristi v vsakdanjem življenju, da se znamo sprostiti, da sploh zaznamo, da smo morali biti napeti, ker veliko ljudi niti tega ne zazna, ne? In so to ene določene stvari, ki recimo na moštatu lahko vzamejo 15 minut do pol urce, ene, dvakrat na teden, na koncu pa to so zelo intuitivne stvari, pa kot sem rekla, zahtevajo vajo in učenje, tako da jaz bi priporočala vsem klubom, ki imajo tekmovalce, da se prosijo enega športnega psihologa za kratko predstavitev, urco dve, povejo, kam se lahko ali tekmovalce ali trenerje obrnejo, če želijo ali to znanje ali ta vir pomoči in nekako kot eno svetovanje. Zdaj, ko pa posameznik recimo pa vidi, da bi pa potreboval nekaj bolj usmerjenega, pa se potem lahko sam poišče recimo športnega psihologa, pa se dogovori za... Neka specifika, ki bi jo rad razrešil. Ja. Ja, jaz mislim, da je prevečkrat to pozabljeno, pa dano na stranski tir. Pa je tako, kot si rekla, sam če imaš neko težavo ali pa imaš neko, ne vem, napetost pred performansom ali nekaj takega. Mi zdaj bomo mogli zaključiti. Sem predno zaključila, jaz imam nekaj zate, ki ti ne veš. Joj. Tudi neki snemalec ne ve, tako da bom vzela mikrofon. Tako res nisem vedela. Ja, bom vzela mikrofon, da ne pohodim. Imam skrito. To je ena malenkost, trenirata sportswear. Hvala. Zate. Vem, da sicer imaš sponzorja La Sportiva, ki vidim. Ampak komplek za punce ni nikoli preveč. Super, La Sportiva.
Oblek za punce nikoli. I'm so happy to see you. Ja. Lahko razpreš. Ja. Upam, da ti bo všeč, pa da ti bo prav. Če ti ni všeč ali če ti ni prav, bo zamenjale. Imam ful izbire, tako da. Ne, barva zgleda nora. Zgleda? Ja, jaz sem nasploh bolj za žive barve. E, res? Ja. Tako da, ko bo šla po zimi v steno. Ja, the best. Ko to pa res v steni me namotlo, ne? Ja. Pa imaš, ko končaš plezanje, daš lahko tudi palec skozi, tvoj močen palec. Ja. Ko pa plezaš, pa daš gor, da ti ne moti. O, črne pajkice. Tega pa ni nikoli preveč. Ne, črnih ne, tako da se... Izmerih manjka. Hvala. Za žepke v strani. O, ful dobro izgledajo. In številka bo super. Ja, small so. Kaj prizaljke ste se to pošutile. Hvala. Malenkost. Ful lepo. Res. Gledaj, da te objamem. Ja. Hvala, ko sem sprejela povabilo. Ful je bilo lepo. Ja, hvala Vprašanj tebi. Vprašanj v bistvu še, ampak čas je zmanjkalo, tako da bova še kdaj ponovile. Če si za. Hvala. Zdaj pa lahko pojeba do konca. Ja.